Ali lahko tistega notranjega kritika, tisto pikolovsko bitje, ki bo v vsaki stvari, ki jo naredimo, našlo nekaj narobe, spremenimo? Jaz verjamem, da ja. Jaz verjamem, da smo ga celo življenje učili, da je kritičen do nas, preveč kritičen do nas. Torej, kako ga lahko prekvalificiramo, da je namesto ta naš notranji kritik pravzaprav naš notranji motivator. Tisti spodbujevalnik, spodbujevalec, cheerleader, kakorkoli mu želite reči. Kako ga lahko naučimo, da je na naši strani? Lepo pozdravljeni, znova dobrodošli v moji družbi, znova dobrodošli v oddaji Začnimo teden z Lili Sorum. Za nami so že prvi spletni seminarji, ki so pokazali veliko zanimanja točno za to temo. Veliko vas je izrazilo željo, da posnamemo temu oddajo in jaz mislim, da izkušnje kažejo, da daleč najbolj lahko pomagam pravzaprav v coachingu 1-1. Vsekakor pa bomo danes povedali marsikaj koristnega in uporabnega, dotaknili se bomo tudi numerologije oziroma bomo z njo kar začeli. Kako lahko numerologija pri temu pomaga? Vsi smo rezultat svojih življenjskih izkušenj, tega, česar smo se naučili, to, kar smo izkusili, to, kar verjamemo. Julij 2026 bo čas, ko bomo te naše notranje vzorce, ta naša prepričanja lažje spremenili na način, da bodo nam naklonjena. Ne glede na to, kdaj vi spremljate to oddajo, tudi če je morda julij 2050, jaz upam, da bo takrat YouTube še deloval, to vedno velja. Naš notranji kritik, ta naša podzavest, ta naš notranji glasek, ni bil z nami, ko smo se rodili. A ste že kje videli dojenčka, ki bi rekel, joj, ta moja trepalnica 7 na levem očesu je pa po strani? Ne! Otroke prav malo briga, a imajo plenico naravnost, po stran, kakšne hlače imajo kje kakšno gubico, imajo kje malo špehka ali ne. Dol jim visi. Se pravi, te stvari, vse povezanega s kritiko in vse povezanega tudi s pohvalo je naučeno. Kar velja tudi za osebe, ki so polhne same sebe. Jaz rada poudarjam, da občutek manj vrednosti, več vrednosti vedno izhaja iz istega skupnega imenovalnika. Verjamemo, da nismo dovolj dobri. Numerologija je tista, ki nam ponudi resnično globoko pogled v nas same, ki nam pomaga razumeti naše lekcije, našo karmo, česa se učimo, v čemu smo dobri. In veste, kaj je meni skrajno zanimivo, res fascinantno, da velikokrat ravno to, v čemer smo dobri, ne prepoznamo. Velikokrat prav to, v čemer smo izvrstni, v čemer smo enkratni. Ravno to se nam ne zdi nič kaj takega. Zato, ker nam je lahko. Zato, ker se ni bilo treba boriti, učiti, ponavljati, faliti, pasti in se znova pobrati. Torej, numerologija nam z našo osebno analizo pomaga razumeti, kje so ti hakeljci, kje ležijo pasti, kje leži tista, zdaj pa si bom upala reči, čarobna formula ven iz tega. Ne bom pretirano filozofirala, povedala vam bom takole. Ko govorimo o našem notranjem kritiku, o vseh teh mehanizmih, ki so do nas pregrobi, prestrogi, tistem hrčku, ki po noči dirka in čisto vse čez dan spljuva, se da prevzgojiti. Čisto vse te mehanizme se da prevzgojiti, ker so nam privzgojeni. Torej, dajmo tega notranjega kritika vpisati v šolo, uradno. Ne se boriti proti temu, kar ste se naučili. Nadgradite to. Ta perfekcionist, ti obrambni mehanizmi imajo zelo dober razlog. Tam so zato, da vas obranijo. Po vsej verjetnosti zdaj za vami ne laufa medved, morda niste ogroženi, ampak on to ne ve. Naučite ga prepoznati nevarnost in varnost. In varnost velikokrat povezujemo z navajenostjo. Torej, dragi moji, na kaj ste navajeni? Na kaj ste pravzaprav navajeni? Kaj ste navajeni verjeti, razmišljati, na kakšen način ravnati? Torej, dragi moji, naredite uradni program za svojega notranjega kritika. To smo naredili na spletnem seminarju. Ocenite, kje ste. Tukaj je numerologija fenomenalna. Brez tega, da vas poznam, točno vem, česa se učite. Daleč največ komentarjev je bilo, o moj bog, odkje pa vi to veste? Tudi sicer daleč največ komentarjev, sploh recimo pri analizi odnosa je, a vi njega poznate? A se mi poznamo?
Torej, dragi moji, numerologija je tista, ki nam zelo pomaga razumeti platformo. Bom rekla platno, na katerem smo. Vaša naloga je, da prepoznate, kje ste zdaj. Kaj je tisto, kjer ste preveč kritični in kje ste premalo kritični? Kje pa morda si pogledate skozi prste? Kje morda niste dovolj natančni? Kje bi lahko bili boljši, bolj pridni, bolj marljivi, bolj odgovorni? Naredite en tak orang test. Preglejte vsa področja svojega življenja. In na to temo primerno pripravite uradni program. Uradni program, predmetnik. Kako ljubiti samega sebe? Kako bodriti sebe? Kako povedati kritiko, da postane komentar, usmeritev, predlog? Ne kritika, ne pljuvanje po sebi, ne pomanjševanje sebe. Kako ugasniti glas naših staršev, bivših partnerjev, partnerk, tistih oseb, ki so pustile toksično sled? Kako prisluhniti sebi? To so zelo pomembni predmeti. Zelo pomembni predmeti v učilnici prekvalifikacije našega notranjega kritika v diplomiranega spodbujevalca. Kar pomeni, da ko imamo predmetnik, si moramo narediti tudi urnik. Ne zdaj le pogledati oddajo, pa mogoče drug teden kakšna 2 prispevka, ki je na YouTubeu, pa nekje nekaj prebrati. Ne. Aktivno najdete vsebine, s katerimi si boste pomagali. Nekateri si boste odločili priti k meni na svetovanje, super, vas bom zelo vesela, maksimalno se bom potrudila. Nekateri boste posegli po dobri knjigi, nekateri boste šli na delavnico, nekateri boste poslušali predavanje. Ljudje smo si različni. Prisluhnite tistemu pristopu, ki je vaš. Prisluhnite tistemu konceptu, ki je vam blizu, ki je za vas učinkovit. Meni, da ni moj najlažje, če berem. Če si naredim izpiske v zilijon različnih barvah. Drugi ljudje rabijo slišati. Nekateri rabijo videti. Se pravi, prilagodite svoje učno gradivo sebi. Naredite si urnik. Jaz mislim, da vsaj 2-krat na teden, pa vsaj 45 minut, je pomembno, da si vzamete za to. Poglejte, 24 ur na dan tale naš notranji kritik deluje. Skozi, tudi ko spimo. Skozi. Ne da miru. On je eden izmed najbolj zagnajnih bitij, ki jih boste kadarkoli v življenju spoznali. Skozi deluje. Se pravi, če vi mislite, da boste enkrat na mesec nekaj lepega samega sebi povedali, ne? Pa nekaj malega na sebi naredili, da bo to kakšna korenita sprememba, ne bo. Tukaj pa nimamo čarobne tabletke, ni čudežnega vitamina, ki bi to spremenilo. Rabimo biti konsistentni, se pravi, rabimo vztrajati. Če tudi to pomeni, da imate totalno zabezecan teden, da ste zelo zasedeni in da si lahko vzamete le 5 minut, si pa naredite plonkiče. Naredite si izpiske, ki bodo kratki, jedrnati, ki jih boste ponavljali lahko vsak dan. Po kateri boste lahko posegli kadarkoli. Se pravi, tudi v trenutku, ko bo kriza, ko bo ta notranji kritik totalno na udaru, ko bo imel svoj moment, ko bo Schwarzenegger, ko vam bo take stvari izrekel, da vam bo šlo na jok, ko vam bo take stvari povedal, da boste rekli, da nima smisla. Takrat uporabite ta čudežni cegelc. Eni mu lahko rečejo afirmacije, za nas pa naj bo to sedaj učni program. To naš razume. Postavite se v kontekst, ki je našemu razumu, podzavesti, načinu funkcioniranja logičen, normalen, razumljiv in točno ve, zakaj je tam, se pravi uporaben. Učni program je namenjen temu, da se nečesa naučimo in da te nove veščine, nova znanja uporabljamo. Se pravi, ko boste postavili si svoj program, svoj predmetnik, svoj urnik, se ga držite, nadgrajujte, pejte na dodatno izobraževanje, pejte na kakšen dodaten tečajček, posvezite po kakšni knjigi. Ne vem, recimo mene je vedno zanimala zgodovina. Meni je bil tisti učbenik v šoli vedno premalo. Vedno sem potem brskala še po leksikonih in enciklopedijah, če se jih to še spomne iz davnih časov, pred Wikipedijo. Raziskujte, kaj je drugim pomagalo v takih primerih. Kaj so tisti vzvodi, ki vam pomagajo? Se pravi, imejte zraven vsega tega gradiva tudi delovni zvezek, v katerem boste spremljali, kaj je pomagalo. Kater film, nadaljevanka, knjiga, dogodek, pogovor je naredil dodatni klik v vaši glavi. Zapišite ga. To so vaši raziskovalni zapiski. Ta program naj ne traja zdaj 1 mesec, dragi moji. Ta program absolutno ne bo pokril vsega, kar takole v nekem poglednem šnel kurzu, lahko pa naredi veliko spremembo. In ta sprememba, jaz verjamem, da vam bo dala dodaten zagon. Se pravi, ko bomo imeli nekaj že pod pasom, na koncu je čas za diplomo.
Diplomo, sprintajte si jo, narišite jo, nakvačkajte jo, ni važno. Diplomo, postali ste diplomirani notranji motivator. Diplomo na steno oziroma nekam, kjer jo lahko vidite za tiste trenutke, ko se bo tisti perfekcionist, tisti kritik znova sprožil. In potem, zdaj imate novo izobrazbo, ampak to še ne pomeni, da imate novo delovno mesto. Kar lepo na razgovor k najbolj zahtevnemu direktorju. Zdaj pa naj gre ta novi, sveži, frišni, mlečni zobi, diplomirani notranji motivator brez delovnih izkušenj na razgovor k najbolj perfekcionistu. Naj gre ta novi, naprišno diplomirani notranji motivator na razgovor k temu notranjemu kritiku za novo delovno mesto motivatorja, spodbujevalca, nekoga, ki je vizionar, nekoga, ki vidi napredek, ki vidi pot tam, kjer je ta notranji kritik ne. In ko boste vašega notranjega kritika na tem razgovoru prepričali, vam povem, boste podpisali novo pogodbo o delovnem razmerju, kjer vas prosim natanko napišite, kaj so vaše dolžnosti, tudi kaj so vaše pravice in kakšne so posledice, kadar padete nazaj v vašega notranjega kritika preveč. Seveda si boste napisali dopust, seveda si boste napisali regres, seveda si boste napisali tudi nagrade za dobro opravljeno delo. Vse to si lepo vas prosim spišite. Jaz vam povem, na spletnem seminarju, ko smo delali ta orodja, ko sem vam jih dala v roke, kako zelo se je spremenila energija. Ker mi takole govorimo, to je vse teorija. Naš razum pod konceptom pogodba za zaposlitev, pogodba o sodelovanju, zelo dobro razume, kaj podpisuje. Pejte tako, da vas ne bo 14 dni v služba, me zanima, kaj se bo zgodilo, pa ne, da ste na bolniški ali pa na dopustu. Probite, kaj se bo zgodilo, če se ne boste držali tega, za kar ste tam. Torej, dragi moji, z enako resnobnostjo se je treba loti tega projekta, da bo naš rekel, ok, to pa razumem in za tem lahko stojim. In potem imate poskusno dobo. Poskusno dobo, ko seveda se boste še kdaj zmotili, ko še nimate izkušenj, ko boste imeli mentorja, nekoga, za koga menite, da to že zna, ki vam bo lahko v praksi pomagal, vas usmerjal in tako naprej. Po 3 ali 6-mesečni poskusni dobi se boste znova sami sabo usedli in se boste pohvalili in si boste nagradili. Če tudi morda ne bo perfektno, ljubi moji, vse ko začnemo delati, kaj pa je perfektno, se vendarle učimo. Po tej poskusni dobi boste podpisali še eno malo bolj zaresno pogodbo, v kateri bodo stvari malo bolj resno zapisane in sami sebi podarili nekaj lepega. In ker sem obljubila numerologijo, pejmo zdaj pa še k njej. Torej, imamo 5 osebnih števil. Število življenjske poti, kot zaštevek našega rojstnega datuma, je tisto, ki je najbolj poznano. Smo skupek večjih izračunov, se pravi, ko imam jaz pred seboj vse vaše lekcije, karmične zapise, mojstrske zapise, vaš seštevek imena, vaš seštevek priimka, kaj vam prinašajo predniki, kaj je pravzaprav tisti poglavitni izziv vašega življenja, kje so vaši plusi, kje so vaši minusi, v čemu ste dobri, v čemu ste slabši in prav je tako, da ste slabši. Česa se učite, v čemu se krepite, je seveda ta pogovor lahko veliko bolj konkreten. Mi si bomo zdaj pogledali preprosto seštevek rojstnega datuma od 1 do 9. Če imate svojo numerološko analizo, pejte pogledati, katera števila so tista, ki so v ospredju in boste videli, da se boste našli tudi v tem kratkem, bom rekla, zapisu. Se pravi, če smo že seštevili svoj rojstni datum do ene same cifre, kar pojdimo. Drage moje enke, ne rabite biti vedno prve, ne rabite biti vedno gonilna sila. Tam se res dobro počutite, ampak čisto vsaka situacija ni namenjena temu, da osebno premikate gore. Učite se delegirati, učite se stvari predati drugi osebi, zaupati izvedbo še nekomu drugemu. Se pravi, drage moje enke, ne rabite biti vedno prve, vedno ta glavne in vedno imeti odgovore na čisto vsako situacijo. Drage moje dvojke, ne rabite biti vedno druge, ne rabite biti vedno tisto podporno društvo, tista oseba, ki pomaga, tista oseba, ki drži po konci, tista oseba, ki sodeluje, tista oseba, ki razume. Ne, bodite enkrat za spremembo vi prvi.
Dajte vedajo. Veste, koliko izkušenj, koliko modrosti imate v sebi, zato, ker ste se učili na napakah drugih. Zato, ker ste se učili na temo, kar so drugi počeli. Se pravi, drage moje dvojke, čudoviti ste v sodelovanju, čudoviti ste v razumevanju, čudoviti ste v temu, da znate podpreti druge. Zdaj pa je pomembno tudi, da vse to znate dati tudi sebi. Drage moje trojke, niste nore. S tem bom začela. Ste nekdo, ki ima bujno domišljijo, ki ima ful dobre ideje, ste nekdo, ki želi napredek v svetu, ki stremi za napredkom, ki stremi za tem, da se stvari kreirajo. Ja, res je, včasih pride do malo drame, včasih vam lahko reče, da ste preveč senzibilni, da ste preveč žaljivi, da čisto vsak komentar ne leti na vas. To rabite spustiti. Vi kreirate nekaj popolnoma barvitega, sočnega, drugačnega od vaše okolice. Ja, valjda, da vas okolica ne bo razumela. Drage moje štirke, ne vztrajajte preveč in predolgo. Ne vztrajajte v svojo škodo. Ne vztrajajte še takrat, ko so že vse, pardon izrazu, podgane že zdavnaj odšle z ladje, ki se potaplja dol. Ste zelo odgovorni, zelo strukturirani, zelo strateški in to je super. To je vaša super moč. To je vaš skriti adut. Pa po drugi strani se učite spustiti. Se učite v določeni točki reči, ok, to sem in zdaj nič več. Pravi, kako spremeniti tisto, kar je bilo prej nekako tlakovano, zapisano v kamen. Ne vztrajajte predolgo in sebi v škodo. Drage moje petke, no vi pa dejte malo vztrajati. Drage moje petke, imenitne ste v temu, da raziskujete. Odlične ste v temu, da poskusite vsega Boga. Eksotično, nenavadno, prepovedano vse. Nič vam ne nažene strah v kosti. Po drugi strani se počasih lahko zgodi, da vaša pozornost, vaš fokus se razprši. Se pravi, drage moje petke, vztrajajte. Vztrajajte, da sploh vidite, kam boste prišli. Kaj vam to nosi? Morda pa ta prvi korak je bil zanimiv, razborljiv, poln nekih močnih doživetij, je pravzaprav portal nekam, kjer se boste vi počutile mnogo bolj svobodne, tudi, če se nekaj ponavlja vsak dan. Torej, drage moje petke, za vas velja, vztrajajte, če tudi vam je sem ter tja dolgočasno odveč in se vam zdi totalno, ampak totalno brez veze. Drage moje šestke, česa si vi želite? Kaj je tisto, česar si vi želite od te službe, teh odnosov, tega kosila, tega filma, življenja v samih? Kaj je tisto, česar si vi želite, drage moje šestke? Drage moje šestke, čudovite ste v ambicioznem pristopu, kajte 6 je tista plodna ženstvena materinska energija, ki si želi najboljše za osebe okoli sebe, ampak sebe prevečkrat spregleda. Torej, drage moje šestice, vklopite to kreativo, to ljubezen, to inovativo, tudi sebi v prid. Se pravi, ne delajte same sebi v škodo, čeprav osebe, situacije, katerim koristite, imate še najraje na svetu. Drage moje sedmice, ne rabite biti vedno najbolj pametne, ne rabite imeti vedno vseh odgovorov. V življenju ne vemo vsega. Ne same sebe kritizirati, če nečesa še ne veste in če niste prav v vsakem trenutku najboljše, najbolj učene, najbolj natančne. Sedmice ste izjemno zahtevne same do sebe, ste pač utelešenje tega notranjega kritika, utelešenje perfekcionizma. Drage moje sedmice, bodite ljubeče do sebe, pohvalite se in iz te pohvale boste videli, da se bodo odrolale tako čudovite stvari. Čudovite stvari. Drage moje osmice, ne rabite biti vedno najbolj organizirane, najbolj učinkovite, najbolj uspešne. Ta vaša proaktivna žilica je super, ampak pomembno je tudi, da se znate spočiti, da znate morda prepustiti del dela nekomu drugemu. Kajte si mislim, preden vi nekomu razložite, kaj bi vi radi, vi to naredite z levo roko. Ja, to je formula za izgorelost, drage moje osemke. Torej, drage moje osemke, rojene ste za uspeh. Če uspeha ni, pomeni, da se soočate z vzorci lastne vrednosti. Torej, delajte z ljubeznijo na sebi, objemite vse tisto, kar vam gre na živce pri sebi in boste videli, kako bodo ostale stvari, na katere ste ponosni, se lažje razprle, odprle in nekako same od sebe stekle. Drage moje osemke, to, da ste nežne do sebe, je formula uspeha za vas. To, da ne zahtevate preveč in prehitro.
In še devetke, rešite tudi sebe. Drage moje devetke, svet bi bil tako zelo lep, če bi imeli vsi nekje 9. Ste sočutne, ste humanitarne, ste povezane s celim svetom in včasih še najmanj s seboj. Torej, drage devetke, ne pozabite na sebe, medtem ko rešujete svet, medtem ko ste prijazne, tople, sočutne, zdravilne za okolico. Kaj je tisto, kar krepi vas? Kaj je tisto, kar vam daje novega zagona? Kaj je tisto, kar je do vas zdravilno? To je to, kar boste dajali v svet. Se pravi, pričnite pri sebi. Najprej probajte vi, na to dajte to naprej in ne obratno, drage moje devetke. In jaz mislim, da pri prav vsakem številu, pri prav vsaki osebi je pravzaprav čarobna formula zdrava ljubezen do sebe. Zdrava materinska ljubezen do sebe, ki nas zna objeti, ki nas zna potolažiti, ki nas zna spodbuditi in obenem malo pocukati za rokav, da ne rečem za ušesa. Pri temu, da pravzaprav je prav, da se naučimo, gradimo nekaj več. In da se imamo pri tem radi in da smo na sebe ponosni.